tiho lebdiva. Nad gozdom se vzpenja zvezdasta modrina. Nisva sama. Šele po noči izveš, koliko zvezd je vrh neba. Noč knjige, 21. aprila. Po vsej Sloveniji. Bomo trajali še 10 let, da bomo prišli do tistih, recimo, 200 milijonov, o katerih več let že ponavljamo, da bi bilo treba, da se bo ta noč knjige spremenila v noč knjige, v zaton knjige. K temu nas nagovarja vrsto potez trenutne aktualne vlade. Od tega, da imajo določeno skepso zadržani do nične stopne davka na knjigo, do odnosa do kulturnikov. Na občem zboru Društva slovenskih pisateljev pred nekaj dnevi je minister Peršak rekel, naš kolega, da edine probleme, ki jih ima s kulturniki. S tem je takrat že podpisal odločbe za nekatere ugledne slovenske pisateljice in pisatelje, da bojo zaradi preseženega cenzusa zgubili pravico do plačevanja prispevkov. Da ne govorim o naših dveletnih prizadevanjih, da bi se karkoli storilo v zvezi z založbo Mladinska knjiga. Če smo avgusta leta 2015 bivši ministrici naslovili 11 zahtev, se v teh dveh, v katerih smo zahtevali ne samo od njema, tudi od vlade, predvsem, da mora vlada razumeti kulturo kot tako rekoč državotvorno področje, ne policijo pa vojsko, ampak kulturo, se od tistih časov pravzaprav ni spremenilo nič, oziroma skrečemo na slavo. Skratka, žal so to dejstva. Če pogledamo seveda rezultate, kar se tiče prodaje knjig, kar se tiče zlasti izposoje knjig, ob vsem tem, da seveda naša vlada na nič to stopno davka ne pristaja, s tem, da uklepajo, ko smo predlagali, da bi se pa sredstva, ki se zberejo z davkom na knjigo, dala v obliki sredstev za subvencijo knjige, so rekli, da to pa tudi ne gre, ker imamo tako imenovani integralni proračun. Skratka, mislim, da mi lahko še ustrajamo in bomo ustrajali, zagotovo. Tudi pisatelji, ki so prekarni delavci, ki pravzaprav jim jemlje se osnovna pravica in s tem tudi dostojanstvo, ker je pač presezen cenzus. Mi smo natančno predlagali ministrstvu, kako bi se ta stvar lahko rešila z novo uredbo o samozaposlenih. Skratka, ker noč knjige je noč avtorjev, je noč knjige in noč tudi založnikov. Ker slovenski dnevi knjige so pravzaprav tisti, ki upozarjajo, oziroma ki skušajo nenehno upozarjati na povezavo. Avtor, knjiga, založnik in bralec. Ne? Mi bomo seveda lahko ustrajali, vendar le seveda ne moramo pa pristati na popolno, bom rekel, razvrednotenje našega dela. In končno sem rekel, če bi lahko slovenske dneve knjige in znotraj njega tudi zaključek značil knjige, rekli, da gre za slovesne dneve knjige, žal bi bilo to utopično in nerealno, reči temu tako. Žal mi je, sem prav, nočem se pesimizma, ampak optimizma pa tudi ne. In če se ne bo, seveda, kultura razumela kot pravim državotvorna, kot tista, ki na daljši rok prinaša dobiček, da to ni samo strošek. Ne vem, kdaj in koliko bo treba to mantro ponoviti, da to ni strošek. In Slovenija se s čem se bo hvalila? S knjigo svoje in kultura, ne glede na to, da je brinjena na rok. Tako, hvala lepa. Hvala, predsednik Društva pisateljev. Verjamem, da bo pač ta problematika še odmevala skozi projekt Noč knjige. Zdaj bo prosil nosilca projekta, ki je tretje leto zapored podružil, torej agencijo, javno agencijo za knjigo Republike Slovenije, njega direktora Leša Novaka. Vi ste skupaj za založbo Sanje nosilci, a ne projekta, kar pomeni, da mi sem skupaj pokrivamo večino stroškov, predvsem. Prosil za nekaj besed. Hvala lepa, Rok je pozdravljeni v imenu Agencije za knjigo. Noč knjige pri nas razumemo kot razširitev in nadgradnjo
praznovanja knjige in branja svetovnega dneva knjige 23. aprila in noč knjige je pobuda, ki je mednarodna, ki prihaja, kar je posebej pomembno, strani akterjev, deležnikov tega področja. Ta projekt, ta kampanja ni dragocena samo zaradi tega, ker bi v okviru teh številnih bogatih programskih dejavnosti ljudje lažje in intenzivneje stopali v stik s knjigo in branjem, ampak je pomembna tudi zaradi tega, ker se v okviru te pobude dejansko povezujemo pravzaprav vsi, ki se ukvarjamo resneje s področjem knjige, od knjigarn, knjižnic, založnikov, avtorjev, stanovskih združenj, številnih producentov na tem področju. In to je seveda ena od tistih aktivnosti, ki celotno področje knjige dela na nek način močnejše, ki nam omogoča, da skupaj lažje nagovorimo ljudi, morda tudi tiste ljudi, ki se sicer ne srečujejo v svojem življenju pogosto s knjigo ali z branjem. In v tem smislu je tudi Javna agencija za knjigo pred 3 leti, ko je k nam pristopila takratna nosilka tega projekta, založba Sanje, tudi nemudoma pravzaprav brez vseh zadržkov pristopila k sodelovanju in to nameravamo početi tudi v prihodnje. Ne samo, da smo se vključili kot soorganizator, mi prispevamo v letošnji program tudi 14 programskih dogodkov v okviru našega evropskega projekta, vključujemo in aktiviramo, pri katerem širimo branje in odnos do knjige tudi med ranljivimi družbenimi skupinami in kar 4 od teh dogodkov, recimo kot ilustracijo, se bodo v okviru noči knjige zgodili v mariborskih zaporih. Tako da pobuda in projekt sta dragocena, plujemo seveda v nekoliko turbulentnem obdobju, v težkih okoliščinah tudi naši partnerji v drugih državah, ki so doslej organizirali ta projekt, se soočajo s podobno težavnimi okoliščinami in ravno to je razlog, da je še toliko bolj pomembno, da državna institucija, kot je Agencija za knjigo, kolikor je to v naših močeh, podpre in stabilizira to kampanjo, da se nam slučajno ne bi zgodilo, da bi ostali brez te pomembne pobude. Toliko. Moje strani. Hvala lepa, Roki. Ja, hvala lepa. Predno nadaljujem, mogoče sem nekaj besed vrbilo na to novinarsko konferenco v poslanju četrtek na približno 1500 naslavov. Katarina je še posebno povabila osrednja uredništva, torej tale odziv na strani medijev, bom rekel, daje občutek, da mediji niso več slovenski. No. No, zato pa je to projekt Noč knjige, ki resnično povezuje, kot je Aleš podaril, pravzaprav vse deležnike na trgu, mislim, skupaj je že 27 organizatorjev pridruženih. Odziv v medijih je izjemen. Po naših ocenah se aktivno odeleži dogodkov okrog 100 tisoč ljudi po vsej Sloveniji, tudi v zamejstvu, torej od Koroške do Tržaškega in pač nasploh zaledja v Italiji slovenskega. Tako da projekt živi, vsako leto prinaša tudi novosti. Ena od novosti je tudi aplikacija Noč knjige, ki je letos nadgrajena in bo v prihodnje še bolj, ker tehnologija se hitro razvija in ponuja tudi takim manjšim producentom manjše, vse lepše, vse bolj zanimive možnosti za povezovanje, za delo, za ustvarjanje in tako naprej. Zdaj pa predajam besedo gospe magistri Ilkega Zvoda, direktorci Gazvoda, pardon. Direktorica Mestne knjižnice Ljubljana, ki je en ključnih in pomembnih organizatorjev v ljubljanski krajini. Obenem so pa knjižnice, kot že omenjeno, splošne knjižnice, tudi eno od srednjih prizorišč in od samega začetka zvesti podporniki in promotori tega projekta. Izvolite, Stefan. Hvala lepa. No, me veseli, da ste naredili zdaj ta meduvod za to, da se nekoliko, bom rekla, razloči ta politično-finančni
prvi del te predstavitve, od tega praktičnega dela, od tega dela, ki je pravzaprav namenjen ljudem, bralcem, našim prebivalcem, ki pač se udeležujejo, kot ste rekli, v tako velikem številu noči knjige in za katere moram reči, da seveda ni njihova prva skrb naše financiranje, ampak se ukvarjajo s tem, kaj bodo brali, da bodo prebrali kaj dobrega, zanimivega ali pa obiskali kakšno zanimivo prireditev. S tem seveda ne mislim, da ni treba govoriti o težavah, finančnih problemih, o področju kulture, o sistemu, o tem, da stvari niso dorečene in tako dalje. Ampak seveda je mogoče za to priložnost drugje in ob drugem času, ker je mišljeno, vsaj če jaz prav razumem, da je noč knjige en prijazen dogodek, ne, na katerega ljudje pridejo sami, ni jih treba posebej vabiti, vedo, da se to dogaja tam okrog 23. aprila, ker so takrat dnevi knjige, taki in drugačni, in da jim to nekako preide v kri in navado, da pripeljejo družine, otroke in tako. Skratka, da naredijo nekaj zase. Iz tega vidika smo se tudi v mestni knjižnici Ljubljana lotili tega projekta. Še prej bi pa želela seveda v imenu Združenja splošnih knjižnic Slovenije, ki me je zaprosilo, ker predsednica ni mogla priti, da povem, da od 58 slovenskih knjižnic jih bo v projektu sodelovalo 42 in to s 111 različnimi dogodki. Tako da bo dejansko po celi Sloveniji se bojo odvijale različne prireditve v knjižnicah. Tudi lani je bilo podobno, tako da nekako računamo, da ena tretjina vseh prireditev se bo dejansko odvila v knjižnicah. In to je ravno tisto, kar želimo povedati dostikrat, ko se govori o bralni kulturi. In se dostikrat tudi mogoče pozabi, da so pa neki osrednji nosilci bralne kulture ravno knjižnice. Seveda so tudi knjigarne, seveda so tudi šole, seveda so tudi drugi izobraževalni zavodi, ampak knjižnice so imanentno inštitucije, ki razvijajo bralno kulturo. No, in to se mi zdi pač tudi ob tej priložnosti pametno poudariti. Če lahko zdaj še o mestni knjižnici Ljubljana povem, kaj bomo počeli na ta dan. Mi imamo cel april pravzaprav eno akcijo, ki se ji reče Pomlad s knjigo. In letos je mestna knjižnica namenila celo leto pravzaprav mladim, oziroma, če rečem, bolj mladim odraslim celo, za katere vemo, da težko pridejo v knjižnico, da težko vzamejo knjigo, da težko se spravijo k branju zaradi tega, ker imajo tako ponudbo na trgu raznih drugih zabavnih možnosti. No in zato smo izdali pač eno posebno brošuro na naši spletni strani sicer samo, ki govori oziroma informira o prireditvah na to temo. Lahko si jo pač pogledate. Bi pa povedala par stvari iz uvoda k tej brošuri in seveda del tega teksta je tudi Noč s knjigo, prireditve ob noči s knjigo, ki pravi takole. Avtorica je pa moja sodelavka. Govori namreč o tem, kako se mladi in odrasli oblačijo. In pravi, pri tem, ko si izberemo določen stil, je bistvena pika na i, obvezni in nepogrešljivi modni dodatek, kultni predmet, must have, bližajoče se pomladne sezone, knjiga. Knjiga v roki, knjiga pod pazduho, knjiga na klopci v parku, knjiga na avtobusu, knjiga na soncem obsijani mizi s kavo pred lokalom. Lahko je stara, lahko je nova, lahko je sposojena v knjižnici, lahko je velika ali majhna, lahko je zgodba o strasti, lahko je zgodba o družini, lahko so pesmi, lahko je matematični priročnik,
da je le čim bolj usklajena s posameznikom, ki jo nosi s seboj in v trenutkih počitka v vrsti v banki ali na kavi jo lahko beremo, kar pripomore k modnemu in estetskemu izgledu, pa tudi lepoti naše duše in duha. Tako na tak malo humoren in simpatičen način želimo mladim zlasti predstaviti funkcijo knjige pri njihovem življenjskem razvoju. Sicer pa se dogodki okrog noči knjige pri nas začnejo že tam 19. in 20. aprila z branimi klubi, tudi to si lahko ogledate pač na naši spletni strani, medtem ko prav na 21., ki je letos pač petek, ne, ker je vikend, bomo pa imeli dogodke ob noči knjige, predvsem v naši knjižnici Prežihov Voranc, kjer bo knjižnica na Pločniku. In sicer z gostom Rokom Trkajem, kjer se bodo pač odvijali različni dogodki. Predstavil bo Rok svojo pesniško zbirko in slišali bomo, kako slovenska poezija zveni v rap ritmih. In na to seveda bo Rok Trkaj tudi razkril svojo življenjsko zgodbo. Hkrati pa bomo za otroke tudi na tem pločniku pravzaprav praznovali 150-letnico rojstva Frana Milčinskega in bomo pač njegove butalske zgodbe in podobno oživili z pripovedmi, Kamiši Baj, gledališčem in pa tudi s kakšno delavnico. No, hkrati s tem se bodo stvari dogajale tudi v Trubarjevi hiši literature in pa v knjižnici Otona Župančiča, tako da to bo 21. četrtega. In to bo pač prispevek mestne knjižnice k temu dogodku. Hvala. Najlepše hvala. Naj, ko smo pri knjižnicah, omenimo tudi šole, ki so ravno tako se bolj pridržujejo projektu. Pobudnica projekta Noč branja je Marjana Cenc-Vajs iz Slovenskih konic šolskega centra, ki je danes sicer ni tukaj, bom kar v njenem imenu. To je projekt, ki se zdaj že vrsto let dogaja v šolah. Otroci preživijo noč ponavadi kar v šoli, v telovadnicah, v spalnih vrečah in podobno. Menda je to se zelo priljubljeno pred otroci in se menda že dogaja na blizu več kot 50-ih, če ne 80-ih šolah, to pa zdaj ne vem točno. Tako da otroci še med letom sprašuje, da se noč branja, noč knjige. Lepo. Naj omeni še to, da ste vsi prejeli plakat in v njem nas pregledajte fokus letošnje noči knjige, ki je letos, kot že omenil, na 150-letnica pač velikega pripovednika in pravličarja humorista Frana Milčinskega. Obenem je 100-letnica slovenske slikarnice Martina Krpana. Obenem je to 200-letnica Jane Austen, rojstva, a ne? Smrti. Ja. Čak, utrnila, to si zelo pesniško napisala, aha, v redu, 200-letnica smrti, Jane Austen, žalo spet smrt. In pa seveda pol tisočletja od znamenitih tez Martina Lutra, torej leto reformacije. UNESCO je častni pokrovitelj tega projekta ne samo v Sloveniji, ampak v 4 državah, kjer se na sorodni način dogaja ta projekt, torej Hrvaška, Bosna, Črna Gora in Slovenija. Obenem je pa, če se ne motim, Ljubljana tudi UNESCO-vo mesto literature. Mesto literature, katerega koordinator je Damjan Zorc, ki smo ga tudi sicer povabili, ampak je menda še ni čist, bom rekel, upamo na sodelovanje z njim. Zdaj, gospa Saša Obrizek je predstavnica mestne občine Ljubljana, ki bo letos podprl del projekta, mislim, kar smo zelo hvaležni seveda. Prosim. Hvala za besedo. Ljubljana je 23. aprila leta 2010 za eno leto postala UNESCO-va prestolnica knjige. In v tistem letu smo imeli tako rekoč noč knjige vse leto. In na podlagi rezultatov tega projekta, ki smo dejansko povezali akterje z področja knjige in odlično sodelovali z vsemi,
smo decembra 2015 osvojili tudi trajni UNESCO naziv prestolnica knjige in, tako, in se vključili v UNESCO mrežo kreativnih mest, kjer je mest literature 20. Z vključitvijo v UNESCO mrežo pač mest literature smo ponovno po prestolnici knjige začeli z večjo podporo projektom z področja popularizacije branja in knjige in tako letos tudi finančno podprli Noč knjige. Veseli nas seveda, da se ogromno teh dogodkov dogaja v Ljubljani, da so se odzvali in se v program vključujejo od vzgojno-izobraževalnih ustanov do knjižnic, knjigaren, založb in vsega. Tako da smo veseli, da smo lahko del tega projekta in absolutno bomo sodelovali tudi v okviru UNESCO-vega mesta literature, katerega nosilec bo ostala mestna občina Ljubljana. Nekako koordinacijo smo samo preselili v Vodnikovo domačijo. Hvala lepa. No, pa gremo še k mednarodnemu vidiku Noči knjige. Ne? Poleg fokusa, predlaganega fokusa letošnje noči tudi našli v njej tudi poslanico, ki jo je spisal eden najvidnejših kolumnistov v balkanski regiji, mostarski pesnik in kolumnist Marko Tomaš. Mi smo prevedli več jezikov, a ne? Tudi objavili. To je bil nekakšen eden od porivov, pa tudi tvoja navdušenost nad idejo širitve projekta Noči knjige mena in povezovanja s številnimi sorodnimi projekti po svetu. Ne? Lahko samo tale konec prebenem, še preden ti predam besedo iz te poslanice. Aha, da. Knjiga... Podkrbe ti rok, ker jaz nimam tega pri sebi. Aha. Knjige so zame živa bitja, organizem, ki diha, čudežni organizem, ki utriplja. Knjige so prijatelji, s katerimi živim in ki me spremljajo vse življenje. Danes najpogosteje berem po noči pred spanjem. Po noči se lahko s prijatelji skrijem in živim neko drugačno življenje, daleč od vseh nevroz, ki pritiskajo na nas brezkrajno sivem, dolgočasnem in predvidljivem svetu. Vsaka noč je zame noč knjige. Noč upanja, pustolovščine, brezkončnosti. Andreja, povej malce več. Pravi Mednarodna noč knjiga v bistvu je nek skupni projekt, ki ga želimo v prihodnosti, v bistvu želimo, da bi zaživel. Glede na to, da je noč knjiga v slovenski prostor res prinesla veliko lepega in da je med ljudmi doživela izredno lep sprejem, se nam zdi in glede na to, da beležimo v bistvu že krepko čez 350 prijavljenih dogodkov, pa do same noči knjige manjka še 17 dni, se nam nekako zdi, da je pravi čas, da v bistvu z močjo knjige zaplavamo tudi v mednarodni prostor. In s tem to čudovito idejo o prižiganju literarnih zvezd ponesemo v bistvu širom sveta. Noč knjiga že poteka v Nemčiji, na Irskem, v Španiji, v Srbiji, na Hrvaškem, v Bosni in Hercegovini, ter v ZDA in Veliki Britaniji. Vendar pa posamezne države v tem projektu niso tesneje povezane. In pa še to, predvsem v ZDA in Veliki Britaniji se pri organizaciji Noči knjige kaže neka predvsem komercialna usmerjenost, tržijo jo namreč kot znamko. In to, na primer, pomeni, da bi se morala država, ki bi se želela pridružiti noči knjige pod njihovim okriljem, plačati precejšnjo vsoto denarja. Medtem naša ideja pa je v nasprotju s tem drugačna. Nekaj povsem drugačnega imamo v mislih in sicer želimo predstaviti mednarodnemu prostoru noč knjige kot odprto koden, povezovalen, nekomercialen projekt, ki bi znudene brezplačne komunikacijske platforme, mednarodne spletne strani in EPA, oboje je v izdelavi, in pa tudi znudene organizacijskih izkušenj, ne bi izključeval nikogar, tam da bi vse nekako povabil na to skupno plovbo pod zvezdami severne in južne poloble in na pomoč vzhodnih in zahodnih vetrov, tako da res eno tako neko povezovanje. Kot sem rekla, jo pripravi že spletna stran booknight.net in pa app Booknight. Začeli smo vzpostavljati mednarodne povezave in prvi odzivi so predvsej spodbudni. Zdaj, kakšna je naša vizija?
Odprti smo za lepoto soustvarjeno, noči knjige na tisoč nem način. Naša vizija je drzna, ampak ne vratolomna. Spremljajo čarko stološčine, ki se ji ni moč upreti. Gre za dolgoročen in daljnosežen projekt z velikim povezovalnim potencialom na svetovnem literarnem področju. Predvsem pa to, no, poskrbeti želimo, da se ideja svetovne noči knjige ne bo razbila na čereh kapitalizma, ampak jo bo lepo varno, ampak bo kapitalizem varno obplula. Tako kot tudi seje na poti na domačo Itako, Itaka je pa v našem primeru svetovno in brezmejno kraljestvo literature. Tako da je pa to neka ideja, ki je še v nastajanju. No? Ja, kot so že povedali moji predhodniki, projekt Noč knjige se je v teh štirih letih kar lepo prijel. Je to, kot je rekla gospa Dajvoda, en tak prijeten projekt, ki se ga ljudje veselijo, ga pričakujejo. O tem lahko sklepamo že iz tega, no, da se nam vsako leto že od januarja naprej dobivamo organizatorji maile z šol, z knjižnic, kdaj bo letos Noč knjige, se že kaj pripravila, že veste, kakšen bo fokus. Tako da ljudje se tega dejansko veselijo, radi to pripravljajo, radi se tudi udeležujejo teh dogodkov. Tako da tukaj je en tak presek zdaj, kakšno je trenutno stanje prijav, pa malo primerjava z lanskim letom. Se tam je malo slabo biti številka, ampak recimo lani je bilo v tem času do 4. aprila prijavljenih 330 prireditev, letos že 358 prirediteljev. Je bilo lani v tem času 200, letos 197. Kraje, v katerih bodo prireditve potekale, je bilo lani v tem času 116, letos 139. Tako da vidimo kar nek konstanten prirastek, ne? Vedno več, ki se odloča, da se bo temu projektu pridružilo. Zdaj vsako leto je tudi kar malo tekmovanja med regijami, ki se bo več dogajalo in trenutno Štajerska vodi. imajo trenutno 92 dogodkov prijavljenih, sledi Ljubljana z okolico, 88. Tretja je Primorska z 32 dogodki, potem Dolenjska in Zasavje s 23, sledi Gorenjska 20 dogodkov, Prekmurje 16, Notranjska 14, Koroška 12, Slovenija v tujini, tukaj mislim, da so predvsem dogodki na avstrijskem Koroškem, 7 dogodkov in Bela krajina 4. Ampak kot rečeno, prijav še ni konec, ljudje se še lahko prijavijo, tako da spodbujamo novinarje, da spodbudijo svojo publiko, svoje občinstvo, naj še prijavijo dogodke. Sicer mislim, da se je rok za prijavo, če hočeš biti vključen v katalog, da se je že iztekel, v vsakem primeru pa bodo dogodki vključeni na spletno stran, na aplikacijo Noč knjige, dobili bodo tako kot vsi ostali, vso promocijsko pomoč, tako da nič še ni zamujeno. Potem smo malo pogledali po kategorijah, kdo so organizatorji dogodkov. Kot vidite, daleč vodijo šole, 84 organizatorjev je iz te kategorije, kar je tisto posledica tega, kar je povedal Rok, da je to pri njih res že vrsto let ustaljena praksa, to nočno branje. Potem imamo 42 knjižnic, res smo zelo veseli vsako leto tudi zelo intenzivnega dogajanja v knjižnicah. Sledijo razne društva, zveze, 35 jih je, na to so založbe in knjigarne, 8 jih je prijavilo svoje dogodke, sledijo gimnazije, 7 jih je, na to zapori, kar 6 prijavljenih, za kar smo zelo hvaležni javni agenciji za knjigo, da se je letos na tem področju tako angažirala, ker mislim, da je to letos prvič, da zapori sodelujejo. Tudi vrtci so se nam leto že priključili, 4 in pa 2 dogodka bosta v gledališčih.
Zdaj pa kdo so zvezde noči knjige 2017. V prvi vrsti seveda vsi tisti, ki dogodke organizirajo in vsi tisti, ki boste dogodke obiskali. To ste nedvomno največje zvezde, ampak ker vemo, da novinarje ponavadi zanimajo bolj znana imena, smo malo pobrskali, kje po Sloveniji bo možno srečati kakšnega znanega literata na noč knjige. Najprej, če pogledamo okolico Ljubljane, v Moravčah boste lahko poslušali Evalda Flisarja, v Medvodah Naro Petroviča, na Vrhniki Damjano Bakarič, v Litiji Tino Mahkota, v Kamniku Tomaža Humarja mlajšega, v Domžalah bo debata o založništvu, na kateri boste sodelovali Miha Kovač in Mitja Čander, potem v Ljubljani bo ilustratorka Polona Lovšin v Lutkovnem gledališču, Andrej Rozman Roza, v Mali ulici bo Matjaž Pikalo, stripartnica pripravlja celo skupinico ilustratorjev, ki boste lahko srečali in se z njimi pogovarjali od Gorazda Vahna, Cirila Horjaka, Damjana Stepančiča in drugih. Vnuku Beletrina pripravlja večer z Dragom Jančarjem. V Hiši sanjajočih knjig boste lahko srečali Marka Tomaša, ki je pripravil poslanico za letošnjo noč knjige. Pridružil se mu bo pa tudi Jani Kovačič, ki je v založbi Sanje pravkar izdal pesniško zbirko. Priobčil pesniško zbirko. Izpostavili smo tudi nekaj imen, ki bodo nastopili na slovenskih dnevih knjige. Od Sekuja Kondeja do Nataše Konc Lorenzuti, Damjan Šinigoj, Maja Gal Štomar, Gabriela Babnik, Igor Leonardi, Ivana Čila, Stone Partlič, Miša Mok in drugi. To je, kar se tiče Ljubljane, pa pogledamo še malo druge regije. Na Gorenjskem boste lahko poslušali Miha Macinija v Žirih, Janeza Markeša na Jesenicah, Roka Trkaja v Naklem. V Beli kraji boste nastopila Boris Kavaca in Vesna Milek v Črnomlju. Na Štajerskem bo boksar Dejan Zavec v Slovenskih Konicah. V Celju se bodo pogovarjali s Primožem Sehadorčanom, v Mariboru in v Velenju s Tonetom Partličem. V Žalcu mislim, da bo Jure Sešek predstavlja Martina Krpana. V Šoštenju bo gost Miljan Rozman in Martin Krpan, pravničen junak, ki to lečico letos praznujemo, bo glavni akter v Benediktu, v Velenju in v Celju. Na Dolenjskem tudi Tone Partlič, Ljoba Jenče in Matev Šaleh Arhamo. Na Notranjskem Igor Šinkovec, Lenard Zajec, Butalci v Starem trgu pri Rožu, ki je rojstni kraj Frana Milčinskega, se bodo zelo sredotočili na Butalce, pa seveda tudi na Martina Krpana. Na Primorskem bo gostoval Peter Svetina, Zlatko Kavčič in Manca Košir bosta v Novi Gorici, v Kopru bo Alja Adam in v Ilirski Bistrici Tanja Tuma. Na Koroškem boste lahko poslušali Deso Mut in Mileno Miklavčič ter Sanjo Rozman v Radljah ob Dravi. V Prekmurju bo ponovno gostoval najbolj zaposlen pesnik na noč knjige Tone Partlič in v Razkrižju Karel Gržan. Tako. Najlepša hvala, Katarina. Prosim še Martina, nekaj besed o pomembni prireditvi in partnerju našega projekta Slovenske dnevi knjige, ki bojo potekale od do. Izvoli. Ja, hvala, bom kar od tukaj. Torej, Slovenske dnevi knjige bodo letos potekali od 19. do 23. aprila. Pripravljamo približno 30 dogodkov z približno 70 sodelujočimi avtorji. V spredje letos postavljamo odnos med avtorjem in bralcem. Gesto letošnjih slovenskih dnevih knjige je Jaz te pišem, knjiga, kdo te bere. Pogovarjali se bomo pa še o nadzoru, brezbrižnosti, verskih, avtoricah, humorju v literaturi.
Jedro slovenskih del knjige bo knjižni sejem, ki bo potekal na Stritarjevi ulici. Program imamo tudi seveda na petek 21. ko praznujemo noč knjige. Program imamo pa seveda tudi na 23. april na svetovni dan knjige, kjer bomo pa, ko bomo literaturo predstavili v muzeje in galerije, ki so vključeni v kulturno sosesko. Tako to, zelo na kratko, program slovenskih del knjige bo pa zdaj v teh dneh objavljen na spletni strani knjige. Hvala lepa. Jaz bi vam želel za zaključek samo še predvajati tak zvočni telop legašnjega projekta, ki smo ga posneli s Tjašo Koprivec in Ivanom Rotičem. Ne, v tem omenem, da Televizija Slovenija, smo jo vsega začetku zahvalili, je pomembna podpornica, medijska podpornica tega projekta. Kako? RTV, ne samo televizijo. Ja, RTV, torej radio in televizija, ki tudi vsako leto pripravi poseben program za noč knjige. Bil je to filmski maraton, letos je to nekaj drugega, ne vem, to še na pamet, če bom vedel. Kaj bi ga hoti kaj povedali? No, jaz bi vam ta telop zelo rad predvajal, čeprav je še delovan, ker manjkajo še logotipi, bi sem še povedal našim podpornikom, če bi podvojili podporo, bi bilo tudi dogodkov, po mojem dvakrat več. Ker je to stvar, pravzaprav kogarkoli ne govoriš še skoraj odzove z dogodkom, ne. Samo mi nimamo časa, ker je v bistvu zelo majhna ekipa, vsi smo tudi na drugih področjih zaposlenih, tako da to je to. Tiho lebdiva. Nad gozdom se vzpenja zvezdasta modrina. Nisva sama. Šele po noči izveš, koliko zvezd je vrh neba. Noč knjige. 21. aprila. Po vsej Sloveniji.